Z uniformami in obutvijo bodo vojaki rešili samo del težav. Kot je znano, jim zmanjkuje tudi nabojev za avtomatske puške. Vsak vojak naj bi za zgledno izurjenost moral izstreliti nekje med 350 do 400 nabojev na leto. Ker pa so skladišča streliva na pol prazna, morajo vsak metek dvakrat obrniti, preden ga izstrelijo. Poglejmo. Tako, zdaj ne smemo streljati, ker moramo šparati z naboji. Sam sem pa mora pokati. Razumeno. Tako da, Andolšek, te boš delo ratatatatatata, ostali pa pev. Jasno? Ajde, teč, ka pridemo na čisto akcijo, pa da zaropotate jebeno. Ajde, Jark! Gospoda, mi tu bar... Tišina, navaljuj! Okej. En res strela, pa kva je to? Je več nazaj streli! A sem rekel, da se ne strela! Ustavi vajo. Pa to je bilo? En je zares metki strelil. O, šic, spet na bodo od plače trgal. Očitno je, da bo nakup streliva za avtomatske puške še en finančno velik zalogaj. Kako se misli vojska lotiti tega podviga? Zdaj sprašujem kolegico Latojo. Čau, Slavko. Slovenska vojska bo sredstva za nakup nabojev zagotovila tako, da bodo vojaki zbirali zamaške. Pa je to mogoče?